Nema jedna pravi početak, to je naša tekma, to je tekma na drugi jednog dnevi, danas se vara dom Slovenije naši boj. Danas domaći igraju svoje bivši, za rokometno društvo Slovak. Lani za rokometno društvo Slovak u Bogu, osmini finala pokala, tukaj je doma polazi. Vidimo što danas se to.
Joseph Stalin, reprezentant za 611, 5 golova za Slaven Vači, golaca prvega očasa Maro Marko Beredinu.
Odlično! Sada je Živka 24, gol! 7-13, zaostajamo za 5, do konca prvega polčasa še 4 minute 15 sekund.
Še slabo minuto bez igralca.
stadion sa 3 ljudi.
Do konca tekme bodo moji domači igralci več, začenja z zelenih metrov. In Tajland je zahteval domače dobi, dobro minuto in pol do konca. Domači imajo žogo za napad za stran za enko, prvo malo potrebe z minute, minuto in pol še do konca.
Hrvatskoj.